Docentka doktorica Melanija Larisa Fabčič je diplomirala iz germanistike na Filozofski fakulteti Univerze Elde v Budimpešti. Magistrirala in doktorirala pa je na Pedagoški fakulteti Univerze v Mariboru. Njena raziskovalna področja obsegajo kognitivno stilistiko in besediloslovje, kontrastivno frazeologijo in slovensko-nemške jezikovne stike. Izdala je tudi 3 znanstvene monografije. V središču njenega raziskovanja v zadnjem obdobju so hibridne besedilne vrste in njihov kognitivni ustroj ter moderne teorije metafore. Izredna profesorica doktorica Elizabeta Bernjak je dodiplomski in podiplomski magistrski ter doktorski študij iz slovenskega jezika opravila na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. V ospredju njenega raziskovalnega dela so slovensko-madžarski jezikovni, književni in kulturni stiki ter konstrativno preučevanje frazeologije, metaforike in metonimike. Sestavila je slovensko-madžarski in madžarsko-slovenski slovar, je avtorica 2 znanstvenih monografij. V Pomurski akademiji imamo kar nekaj članic in članov, ki so družinsko povezani, brat, sestra, mož, žena. No, dnes pa bomo imeli priliko poslušati predavanje matere in hčerke. Pomurska akademikinja doktorica Elizabeta Bernjak in njena hčerka, pomurska akademikinja doktorica Melanija Larisa Fabčič, sta pa ne povezani samo družinsko, ali tudi raziskovalno. Obej se ukvarjata z jezikoslovjem in ne je naključje in toliko lepše, kaleko že več let zapored na konferenci Pomurske akademije čujemo predavanja, kera vkuper pripravita. Njuna dnešna tema je povezana z tem, kako je COVID vplival na jezikoslovje. Kako je COVID vplival na to, kako se mi pogučavljamo, učimo in kako pravim, ka vsaka slaba stvar je za nekoj dobra in nas je COVID med drugim pa dobro navčil, ko se da kakšen sestanek opraviti nadaljavo, se ne treba recimo sobote v Ljubljano voziti 4 ure za pol ure sestanka, tako pa čutimo tudi kakšne posledice, kakšne nove izraze v tom, kako se pogučavljamo v naši komunikaciji in o tom vabim, ka vkuper poglednemo zanimivo predavanje naših pomurskih akademkinj, doktorice Elizabete Bernjak in pa Melanije Larise Fabčič. Koronavirus je drastično posegal na vsa področja našega življenja in družbe ter postal in ostal vse do danes osrednja tema vseh oblik komunikacije. Okužil je tudi jezik, ki ga govorimo in v katerem mislimo. Epidemiološke službe dajejo priporočila, vlade pa sprejemajo ukrepe za preprečitev in zajezitev okužb z novim virusom. Mnogi politiki, zdravstveni strokovnjaki in mediji uporabljajo pri tem militaristično, katastrofično in apokaliptično retoriko, kar v ljudeh vzbuja strah pred neznanim, nevidnim virusom, dvom o njegovem obstoju in negotovost zaradi posledic bolezni, ki ga povzroča. Negotovost in dvom poglabljajo tudi teorije zarot, dezinformacija ter lažne novice o COVID-19. V novi realnosti se je spremenilo tudi to, kako pandemično situacijo konceptualiziramo in kako jo jezikovno realiziramo. V družbeno-medijskem diskurzu se epidemija konceptualizira z metaforo vojne, boj proti virusu z metaforo naravne katastrofe in z metaforo krize. Nova zunajjezikovna realnost je vplivala tudi na nastajanje novih besed, kot je na primer korona paket, in na nastajanje novih pomenov že obstoječih besed, kot je na primer korona. Povečala pa se je tudi pogostnost rabe nekaterih do zdaj redko uporabljenih besed, kot je na primer precepljenost. V splošni jezik prehaja medicinsko izrazje COVID-19, za poimenovanje novih pojavov se prevzimajo besede iz drugih jezikov, na primer iz angleščine lockdown. Na družbenih omrežjih pa se širijo priložnostnice, ki izkazujejo visoko stopnjo ekspresivnosti. Če se spremeni zunajjezikovna realnost, se spremeni tudi jezik, kar velja tudi za korona čas. Te spremembe se kažejo zlasti na leksikalni ravnini in sicer najbolj očitno v obliki novotvorjenk ter novopomnjenih besed.
Konceptualizacija COVID-19 se prvenstveno oblikuje z metaforičnim uokvirjanjem, s katerim besedje in logiko bolj znanih in konkretnih življenjskih področij prenesemo na kompleksne, abstraktne in težko dojemljive fenomene. Mnoge metafore, ki se danes uporabljajo pri soočanju s povzročitelji bolezni, z okužbo in imunizacijo, izvirajo iz poznega 19. stoletja. Bakteriologi so že od nekdaj bakterije in druga kužna telesa konceptualizirali z metaforo invazije in boja. Pozdravljeni nadaljavo v mojem imenu in v imenu dr. Elizabete Bernjak, s katero sva skupaj pripravili prispevek za današnjo konferenco. Upam, da bo tehnično vse funkcioniralo, upam, da me slišite. Jaz bom zdaj delila z vami moj zaslon, pa mi boste povedali, če me vidite in slišite. Samo trenutek. Zdaj bi dejansko že morali videti to, kar vidim jaz pred sabo, torej moj računalniški zaslon. Kot je napovedal kolega Štuhec, bo govora v resnici o nečem zelo aktualnem in sicer o situaciji, ki jo živimo že poldrugo leto, torej pandemijo COVID-19, in sicer bo govora o tej pandemiji z vidika kognitivne lingvistike, torej kako mislimo pandemijo in kako seveda govorimo o njej. Vse družbene spremembe se neizogibno odražajo v jeziku. To je, bom rekla, dejstvo, ki ga sprejema praktično vsak jezikoslovec. O katerih družbenih spremembah bomo govorili, je jasno že iz naslova, torej o drastičnih družbenih spremembah, ki jih je seveda prinesla s sabo situacija, ki jo živimo, kot sem rekla, torej pandemija COVID-19. In sicer, ko pride do nove zunaj jezikovne realnosti, seveda jezik reagira na to in ponavadi se spremembe na površini jezika najhitreje pokažejo na leksikalni ravnini, to pomeni, nastanejo ali nove besede ali novi pomeni obstoječih besed, ali se poveča pogostnost rabe določenim besedam. Vse to se je zgodilo tudi v času pandemije COVID-19. Jezik igra seveda zelo pomembno vlogo pri tem, kako mislimo in seveda posledično tudi doživljamo neko situacijo in kako jo ubesedujemo. Torej, ubesedujemo, mislimo, doživljamo trenutno situacijo kot izredno stanje ali kot novo normalnost. Epidemija COVID-19 je situacija, ki se je človeštvu zgodila, vse tako je človeštvo dojemalo to v večinski meri, kot nekaj, kar je prišlo nenadno in silovito in se je razvijala pač z velikimi hitrimi koraki, torej od pojavitve virusa do tega, da se je začel širiti, dokler ni dejansko zasedel celotni svet, do ukrepov, ki so postali vedno strožji in so se trudili zajeziti to širitev, do strahu, ki se je pojavil v povezavi seveda s samim virusom in ukrepi, torej strah pred okužbo, strah pred izgubo eksistence, strah pred izgubo službe, do dvomov, ki so se pojavili, tako v resnost samega virusa, tudi dvom v resničnost samega virusa, kot vsi vemo, tudi dvom v učinkovitost predlaganih ukrepov, v sposobnost vlade, da sploh, bom rekla, ustrezno reagira na situacijo, do nezaupanja, tako v, bom rekla, vlade povsod po svetu, kot seveda tudi do medicinske stroke in v ekstremnih primerih tudi do nezaupanja v znanost nasploh. Epidemijo COVID-19 oziroma pandemijo pa spremlja praktično že od začetka infodemija, ki poglablja te strahove, dvome in nezaupanje. Tu pa gre seveda predvsem za širjenje lažnih novic in teorij zarot preko družbenih omrežij. Kako torej spreminja koronavirus naše mišljenje? Tukaj je treba izpostaviti v resnici pomembno vlogo, ki jo ima jezik pri spoznavanju in konstituiranju resničnosti. In v sklopu tega ima pa metaforično uokvirjanje še posebej pomembno vlogo. Zakaj gre pri tem? Gre za to, da prenašamo
tako besedje kot logiko s področji, ki so bolj konkretna in človeku bolj znana, na področja, ki so bolj abstraktna in fenomene, ki so težje razumljivi. In epidemija oziroma pandemija definitivno pade v kategorijo abstraktnejših, kompleksnejših, težje razumljivih področij in fenomenov, kjer si seveda pomagamo pri razumevanju s tem, da naše znanje s področji, ki so pa bolj konkretna in tudi človeku bolj znana, prenašamo na epidemijo. In sicer, katere so te, bom rekla, metafore, s pomočjo katerih so ljudje mislili epidemije že v preteklosti. Vsekakor metafora vojne in metafora krize, pa še tudi nekatere druge, o katerih bomo govorili. Prvič so se pa pojavile v taki, bom rekla, masovni obliki že konec 19. stoletja, torej so ljudje o epidemijah že takrat mislili primerljivo, kot mislimo danes. Torej, epidemija je vojna proti virusu, če se postavimo na perspektivo, v perspektivo aktivnega spopadanja ali kriza, ki se premaga. Če smo pa na poziciji pasivnega spopadanja oziroma če zavzamemo to perspektivo, pa dojemamo na primer krizo kot nekaj, kar se konstantno zaostruje in izgleda nepremagljivo, ali kot val, ki je seveda tudi nekaj zastrašujočega, ali pa kot črni labod. O tem več malo kasneje. Pa si poglejmo prvič primere jezikovne realizacije metafore vojne in metafore krize v vseh treh jezikih. To so veliki naslovi, predvsem iz spletnih medijev, tako družbenih medijev kot pač spletnih različic tradicionalnih medijev. Kot vidimo, je metafora vojne vsekakor prisotna v vseh treh jezikih, tudi metafora krize. Mogoče bi lahko izpostavili dejstvo, da v nemškem jeziku malenkost manj dominira metafora vojne, zaradi zgodovinskih razlogov bi lahko rekli, še vedno druga svetovna vojna na nek način, bom rekla, je tako prisotna v nemški kulturi, da se izogibajo primerjavam situacij z vojno. Torej, če še na kratko povzamemo, kaj dejansko vsebuje ta metafora vojne, torej razumevanja epidemije kot vojne. Jasno je, da je virus sovražnik, nevidni, kar ga dela še bolj nevarnega. Mi smo pa na drugi strani njegov oponent, ki reagiramo na virus seveda z protitelesi, ki jih ustvarjamo v tem boju. Pri krizi pa gre za to, da razumemo krizo kot nek dogodek, ki prinese s sabo težko in nevarno situacijo, ki je v veliki meri bil nepričakovan in nepredvidljiv, zaradi tega se nanj ne moremo pripraviti in ga tudi ne moremo preprečiti. Metafora vala pa je seveda bazira na analogiji, krivulje naraščanja in upadanja števila okuženih, z valom oba dejansko naraščata, dosežeta vrh in upadata. Mislim, da je ta metafora zelo znana vsem in zelo prisotna povsod. Živimo že pri nas 4. val te epidemije. Še ena podobnost med valom in to krivuljo je pa seveda ta, da se val pojavi kot velika količina nečesa, kar pride silovito in nenadno, in to drži tudi za epidemijo. Črni labod je mogoče manj znana metafora, nanaša se pa na zelo redek, malo verjeten, nepričakovan dogodek ali fenomen, ki se pa retrospektivno izkaže v resnici za zelo predvidljivega. Kot vidite, tu spet 3 primeri iz 3 analiziranih jezikov. Zakaj črni labod? Zato, ker pred odkritjem Avstralije stari svet, torej Evropa, je dejansko bil prepričanja, da so črni labodi nekaj izrazito redkega in seveda na drugem koncu sveta pa dejansko to sploh niso bili. To so bile zdaj, bom rekla, primeri za to, kar se dogaja na področju mišljenja, ko se človek sooča z katastrofo, kot je na primer epidemija. Zdaj sem spet uporabila izraz, ki bi se mu dejansko sama morala izogniti oziroma želela izogniti. Torej, če rečem katastrofa, avtomatsko identificiram epidemijo kot nekaj skrajno negativnega, pa ne, da hočem omalovaževati, bom rekla, negativne aspekte, ampak
Moj zaključek, ki ga bom na koncu prezentirala, gre pač v smeri, da mogoče treba misliti epidemijo drugače, ker bomo mogoče potem prišli tudi do drugih rešitev. Ampak posvetimo se še površini jezika, bom rekla, kako se kažejo te spremembe in tudi to metaforično uokvirjanje na sami površini jezika. Pa če si preberete stavek, ki ga vidite na drsnici in boste videli nekaj izrazov je obarvanih oranžno. Ta stavek bi pred letom in pol najverjetneje marsikdo bi imel težave razumeti ga, zdaj nam je popolnoma domač, četudi mrgoli izrazov, ki pač pred epidemijo sploh niso bili običajni v vsakdanji jezikovni rabi. Torej, kot sem že prej omenila, se spremembe zunaj jezikovne realnosti najhitreje pokažejo na leksikalni ravni, torej v obliki potreb po novih poimenovanjih. In sicer ta potreba obstaja tako na strani in na ravni komunikacije političnih odločevalcev, medicinske stroke in medijev z državljani, kot seveda strani državljanov, ki predvsem na družbenih omrežjih izražajo seveda svojo negotovost, svoje strahove v zvezi z situacijo, ki jo živimo. Kakšni tipi koronabesedja obstajajo oziroma kakšne je možno identificirati? Novotvorjenke, termine, besede, katerih pogostost rabe se je zelo povečala, besede, ki so dobile nov pomen, in pa seveda tujke, v tem primeru anglicizmi. Zakaj? Ker so v angleščini nastala prva poimenovanja za nove pojavnosti v sklopu epidemije. O terminih bom zelo na kratko povedala samo, da gre za izraze iz medicinske in epidemiološke stroke, ki so prodrli v splošni jezik in torej v vsakdanjo rabo in ki so postali popolnoma domači. Besede, katerih pogostost rabe se je povečala, so bile prej mogoče manj običajne, nekatere od teh so tudi terminološke narave, zdaj pa so dobile en malo bolj specifičen pomen, ki je zelo povezan z pač samo epidemijo, kot na primer ukrepi, Maßnahmen, intjeskedješek, pouk na daljavo. Tukaj, kot vidite, nemški jezik v resnici uporablja anglicizem homeschooling ali Tag och Tag, kar je seveda vse obstajalo prej, ampak ima zdaj večjo pogostost rabe in tudi malo drugačen pomen. Pri anglicizmih pa imamo dve v resnici opciji, ali se uporablja nespremenjena oblika, kot v primeru lockdowna, če tudi obstajajo ustreznice v treh ciljnih jezikih, ali pa direktni prevodi, kot na primer pri social distancing, kjer smo mi prevedli socialno distanco, Nemci sociale distanc, Madžari pa sociališ distancijo. Problem se pojavi zaradi tega, ker ima pridevnik social v angleščini drugačen pomen kot v treh ciljnih jezikih. Zato predlagajo jezikoslovci teh treh jezikov ustreznejše izraze, kot na primer omejevanje socialnih stikov ali pa tudi fizična in varnostna razdalja v slovenščini, körperliche oder physische Distanz v nemščini in pa közösségi ali társasági távolságtartás v madžarščini. Besede, ki so dobile nov pomen, so dobile ponavadi, bom iskrena, negativnega ali pa dehumaniziranega. Poglejte si samo ta dva primera, korona, ne rabim razlagati, kaj pomeni zdaj. Prvotni pomen je naveden tukaj in prihaja z popolnoma drugega področja. Beseda mehurček v besedni zvezi, družabni mehurček, pa je dobila dehumaniziran pomen, zaradi tega, ker se nanašamo v resnici na skupino ljudi z pojmom, ki je popolnoma z drugega področja in dejansko dehumanizira ljudi, ki so del tega družabnega mehurčka, sociale, blaze, taršodolmi, buborjek. Novotvorjenke so seveda za marsikoga najbolj zanimiv del koronabesedja, sem spadajo, kot rečeno, neologizmi, ki so res poimenovalno potrebni, nujni, in pa priložnostnice oziroma okazionalizmi, ki so pa bolj izrazom rekla neke vrste emocionalne reakcije na pandemijo, pa tudi jezikovne kreativnosti uporabnikov jezika. Pri neologizmih bi posebej izpostavila novotvorjenke s sestavinami korona, covid in karantena, ki so zelo pogosti v vseh treh jezikih ali v obliki zloženk ali besednih zvez. Tukaj imate navedene primere za vse tri jezike in za vse tri sestavine. Za sestavino korona bi lahko rekli, da mogoče malenkost bolj prednjači v slovenskem jeziku kot v ostalih dveh, covid bolj v nemščini kot v ostalih dveh, sestavina karantena pa je posebej aktivna v madžarskem jeziku.
Če se pa, se opravičujem, je preskočil en slajd, okazionalizmi oziroma priložnostnice so pa, kot rečeno, besede tvorjene za določeno priložnost, včasih dejansko za enkratno rabo, so visoko ekspresivne, so ali negativno ali pozitivno konotirane, pogosto bazirajo na besedni igri in včasih so res dokaz visoke stopnje jezikovne kreativnosti in ti primeri so zbrani predvsem z družbenih omrežij. Kot vidite, gre v tem primeru za vsem znan izraz, ki se pojavlja v vseh treh jezikih, koronabedak, covidiota, pomena ne bom razlagala, ker mislim, da je vsem znan. Potem seveda komolčkanje, Ellenbogengruß oziroma König-Üdvözlés, tu sama slika razloži, zakaj gre pa res za novo obliko, bom rekla, pozdrava, ki je pač prišel spremlja dejansko pojav pandemije. Naslednji primer tudi je sam po sebi razumljiv, korona otrok, korona kind, korona baba, korona bebi, torej gre za otroke spočete v času pandemije, potem WC papir kriza, toaletni papir krize, WC papir kriziš, ki dejansko se nanaša na učinek paničnega nakupovanja, ne ravno nujnih potrebščin, ki je še posebej v prvem valu bil zelo, zelo prisoten. Potem pa seveda en malo mogoče manj smešen izraz, ki ima pa dva pomena, korona zabava, korona party, korona party. Pomen, ki ga reprezentira ta slika, je ta pozitivnejši, ko gre dejansko za zabavo na daljavo, v obliki spletne klepetalnice in podobno. Drugi pomen pa je dejansko pomen fizične zabave, ki je organizirana z eksplicitnim namenom, da se okužiš ali okužiš nekoga z virusom COVID-19. Potem pa seveda še korona debelost, korona špek, korona elhizаж, kjer gre za zamaščenost zaradi pomanjkanja gibanja, kot posledica dela od doma in podobno. Potem pa izraz, ki je prisoten v nemščini in madžarščini, ne toliko v slovenščini, in sicer karantini, oziroma karantini, torej beseda nastala iz besed martini in karantena. Gre za različico martinija, ki mu je dodan med in pa limona za dodatno krepitev imunskega sistema. V nemščini pa se je pojavil tudi šaljiv izraz za plastično pregrado ali vizir, ki ščiti pred pljuvanjem, Spuckschutzscheibe, se opravičujem. V slovenščini uporabljamo preprosto že obstoječo besedno zvezo zaščitni vizir, v madžarščini so pa k izrazu vedujemo zaščitna maska dodali ekspresivni pridevnik k pešgatlu, torej pljuvanje zajezujoča zaščitna maska. Samo v nemščini pa se je pojavil, oziroma tam mogoče je več primerov za to besedo, gotovo tudi pri nas bi se našlo kaj pa v madžarščini, ampak tam se je dejansko uspela ta priložnostnica malo razširiti, Gesichtskondom ali Schnutenpulli, torej kondom za obraz ali pa puli, pulover za usta, kot šaljiv izraz za zaščitno masko. Torej, to je samo nekaj primerov, jih je seveda še občutno več, ampak zdaj bi za zaključek se rada pa vrnila nazaj k dejansko še konceptualizaciji epidemije in sicer z vprašanjem, ali obstajajo alternative za to, kako metaforično uokvirjamo pandemijo, kako jo torej mislimo in ali obstaja bolj humano človeku, pa tudi naravi bolj prijazno besedje za njeno jezikovno izražanje. Zakaj je to vprašanje pomembno? V naravi jezika je, da določeni izrazi, torej določene jezikovne entitete aktivirajo določene semantične okvire. Torej, če sem jaz konstantno izpostavljena vojaški, katastrofični retoriki, bo to seveda determiniralo tudi moje, oziroma aktiviralo te mišljenjske okvirje pri meni. Če bom pa zamenjala prevladujoče metafore vojne, krize, vala in tako dalje z neko drugo metaforo, bom pa mogoče uspela najti tudi drugačen odziv na pandemijo in mogoče tudi druge ali boljše rešitve. Torej, namesto prevladujoče metafore vojne, Nicolas Taleb predlaga metaforo testa oziroma izpita ali preizkušnje, to pa zato, ker nas večina nima osebne izkušnje z vojnami, ima pa
skoraj vsakdo od nas veliko izkušenj z testi in izpiti. Torej, če bomo mislili epidemijo v smislu izpita, ki sicer je težek, pa nikakor ne zadnji, ampak ga je možno opraviti, možno se nanj pripraviti in po potrebi oziroma včasih tudi popravljati. Bolj zanimiv oziroma še bolj zanimiv pa se mi zdi predlog Tobiasa Reesa, ki reče, da bi lahko nadomestili dominirajoče metafore z metaforo ribnika med ribniki, a pond among ponds, ki pa dejansko konceptualizira virus že drugače, torej ne kot virusni tujek, virusni zunanji vsiljivec, ne v naših telesih, ne na našem planetu, je dejansko regulator, ki je del vsakega ekosistema, ki tvori naš naravni prostor, in človek je tudi samo še en od ekosistemov, oziroma ribnik po Reesovo, in v vsakem ribniku vrvi oziroma mrgoli tudi različno število virusov, parazitov, bakterij, in vsak ekosistem je povezan z vsakim drugim, torej gre za neko prepletanje, neskončno prepletanje teh ribnikov, ki tvorijo naše naravno okolje. Ideja pa je ta, da morajo ekosistemi dejansko stremeti za uspešno oziroma k uspešni kohabitaciji in kooperaciji, in to je potem način, na kateri on predlaga, da razmišljamo o pandemiji, torej v smislu rešitve problema, v smislu uravnoteženja ekosistemov, v smislu boljše kohabitacije in kooperacije. Drug predlog pa je seveda še tudi ta, kako mogoče izboljšati komunikacijo, tudi čisto na vidiku jezikovne površine, naprimer s poljudnim parafraziranjem medicinskih terminov, ali pa seveda tudi s tem, da nadomestimo dehumanizirano besedje z humanim. Tu vidite tudi primere za to. V času epidemije ali kakršnekoli krize namreč način komuniciranja enako pomemben kot vsebina. Tukaj mislim, da se lahko vsi strinjamo, in komunikacija v takem času bi morala biti poudarjeno, dejansko jasna, transparentna in logična, pa besede izbrane zelo skrbno, ker seveda ne prenašajo samo pomena, ampak vedno tudi držo. Torej, če drža, ki jo prenašam s svojimi besedami, če ta drža neti strahove in dramatizira korona krizo, oziroma jo predstavlja v prvi vrsti in predvsem samo kot krizo, potem bodo ustrezne tudi reakcije na ta način komuniciranja. Če pa komuniciramo na drugačen način, lahko tudi dosežemo v resnici, da bo reakcija na to vrstno komunikacijo, govorim še posebej o komunikaciji, v tem primeru političnih odločevalcev z državljani, lahko doseže seveda tudi popolnoma drugačno reakcijo strani teh državljanov. Za kar mnogi bodo najverjetneje pripomnili, je zdaj že prepozno, ampak mislim, da nikoli ni prepozno začeti drugače komunicirati. Za zaključek oziroma kot pozdrav bom pa se seveda poslovila z koronskim pozdravom, ki upošteva, bom rekla, pozitivno naravnanost komunikacije in fokus na rešitvi namesto problemu. Pazite nase in na druge, ostanite zdravi. Hvala lepa. Ste vedeli? Metafora vojne ni edina možnost konceptualizacije epidemije. Nove metafore nam lahko pomagajo bolje zagrabiti bistvo vsega, kar se dogaja okrog nas. Taleb denimo predlaga metaforo testa oziroma izpita, preizkušnje in argumentira, če bomo v obvladovanju epidemije videli izpitno nalogo, ne pa vojnega cilja, bomo to preizkušnjo morda bolje prestali. Tobias Rees pa medtem predlaga metaforo ribnika med ribniki, po kateri smo ljudje ekosistemi, sestavljeni iz številnih vrst virusov, bakterij, parazitov in kot taki del neskončnega prepleta ribnikov narave. Ta metafora izraža narativ kohabitacije, kooperacije človeštva in virusa, pandemijo pa razlaga kot svarilo, sporočilo, da moramo živeti drugače, če hočemo kot človeška rasa obstati.
kjer se prepletajo kulture, jeziki, okusi in doživetja v neskončnih razgledih preteklosti in prihodnosti. Vinarium Lendava.